Ljubljanska drugoligaša Bravo in Ilirija stopnjujeta priprave na prvo letošnjo medsebojno tekmo. Bo nekaj posebnega, saj bo to nov mestni derbi po sedmih letih, ko sta se na prvoligaškem nivoju merila Interblok in Olimpija. V drugi ligi pa kar po 11 letih, ko je bila tekmec Interbloka ekipa Svobode. Slovenija se torej vrača na zemljevide držav, katerih nogometna prvenstva zaznamujejo dvoboje ekipi iz prestolnice. Ob utrinkih z treninga letošnjih tekmecev oziroma njunih tekem v tej sezoni še en skok v preteklost. V samostojni Sloveniji je bilo več mestnih derbijev v prvi ligi. Poleg Olimpije, Interbloka oziroma Ljubljane so v zgodnih 90-ih nastopali še Vevče, Svoboda in Slovan v prvih treh sezonah kar vsi štirje. V kar 11 sezonah od 26 pa je bila Ljubljana brez svojega kluba v drugi ligi. Ob preomenjenih so se sicer v tem rangu mirili še Faktor, Ilirija in Bravo, vendar nikoli več kot dva v isti sezoni, kar 8 sezon samo eden. Po dvobojih v tretji ligi v prejšnjih sezonah bosta torej Bravo in Ilirija v soboto prvič pomirila moči tudi v drugoligaški konkurenci. Dvoboj dveh šišenskih klubov oziroma tekma, ki pa v primerjavi s podobnimi v svetu nima svojega imena, ampak je preprosto mestni derbi. Mogoče si boste vi zmislili za neko novo ime, pa bo to tradicija ratala, ne? Tudi to je morda ena od bodočih nalog za popularizacijo nogometa v prestolnici, ki jo bosta torej tokrat razgibala Bravo in Ilirija. Kaj lahko pričakujemo? Dosti emocij, zato ker je v Iliriji zdaj kar nekaj igralcev iz Brava, še iz lanske sezone. Tudi veliko trenerjev se je v prejšnjih letih preselilo predvsem v smeri iz Brava na Ilirijo. Mi Bravo zelo dobro poznamo, to je zelo dobra, mlada ekipa, zelo dobro pripravljena, tako da bomo morali biti zelo pozorni, zelo zbrani. Sicer smo mi zdaj v eni zelo težki situaciji, ampak šli bomo maksimalno v to tekmo in upamo, da bomo zmago nekako obrnili ta negativen trend, ki ga nas spremlja zadnjih par tekem. Je pa to derbi, ker favoritov ni, tako da pričakujemo težko tekmo, v kateri upam, da se bomo veselili na koncu. Zadnji derbi Brava in Ilirije, ko sta se ljubljanska tretji ligaša borila za napredovanje, se je spomladi končal z 1-1. Je moč potegniti kakšne vzporednice proti njuni prvi drugoligaški tekmi? Takrat v tej tekmi v tretji ligi smo se borili za vrh lestvice, zdaj smo nekako boji pri repu lestvice in mislim, da tekma bo precej drugačna. Bomo pa vse odvisno od dnevne forme in trenutnega razpoloženja na tekmi. Dvoboj na stadionu v Spodnji Šiški se bo začel ob 14. uri. Gostitelj Bravo ima 3 točke več od Ilirije. Slednja prihaja na derbi brez branilca Lamina Dialoja, ki je na širšem seznamu gvinejske reprezentance.